Ne razumem, človek najprej pobije tam, ne vem, koliko otrok in pol še sebe ubije. To se me, ne dojamem tega, kako lahko kdo to naredi. Sem malce premišljevala, pač kako bilo, če bi se to tukaj v Sloveniji zgodilo. Sam potem se pa to odmislila, ker je pač ni nekako možno. Zdi se mi, da ne bi noben toliko mlad sploh smel imeti pri sebi orožje. Se zdi najbolj grozno, da svojega otroka naučiš streljati. Pa tudi ta zakon se mi zdi trapast, mislim. Pa se bo to skozi dogajalo, to se vsak dan lahko dogaja, če imajo vsi orožje tam. Ja, to mi je zelo čudeno, ne. Kaj to se lahko za vsakim vogalom dobi pištolo. Mislim, da imajo nekatere družine orožje za obrambo, pa ker je veliko tam pač tega kriminala. Ja, ne vem, zakaj to ne ukinijo, ker to pol lahko kdorkoli kupi in lahko karkoli naredi s tem orožjem. Pravil prav ne poznam, ampak meni se pa zdi, da policaji ne nosijo orožje, drugi ne ga pa pustijo pri miru.